Lepo pozdravljeni. Uspeh, poslovni uspeh, je sestavljen iz res majhnih pozornosti in je posledica številnih drobnih stvari, potez, ki jih naredimo, da potem vse zgleda tako, kot mora. Sicer je zanimivo to, da potem, ko vse tako, kot naj bi bilo, zgleda, kot je to normalno, logično, samo po sebi umevno. Ampak, ko pa nekaj, zdaj sem na poslovnem parketu, nekaj štrli, torej, ko je neka napaka, pa seveda je ta tako zelo opazna. O tem, o nekih takih podrobnostih več, v kateri od prihodnjih oddaj, tokrat se bom osredinila na del postrežbe. Torej, predstavljate si, imate na sestanku v svoji hiši, v svoji poslovni hiši, torej v svoji organizaciji, poslovne partnerje. In sestavni del tega sestanka seveda je tudi vsaj osnovna postrežba, h kateri seveda sodi najprej kaj? Voda. In ravno o postrežbi vode bom govorila v tokratni oddaji Bonbon za bonton. Kako, kakšen način postreči vodo. To je danes zelo popularno. Če je pred 10 oziroma 20 in 30 leti se postreglo tudi kakšno alkoholno pijačo, se je danes seveda ne več. Tudi sokov lahko rečem, da po svojih izkušnjah, ko prihajamo v različne okolja, vse manj, vse bolj verjetno ta ozaveščenost, da si želimo živeti zdravo in da tudi s tem, da ne ponudimo soka, v katerem je ogromno sladkorja, recimo, izkazujemo nek odnos do zdravega načina življenja. In torej, voda je ob morda v nadaljevanju čaju ali kavi ta osnovna postrežba. In zdaj se pojavi ključno vprašanje. Voda v steklenički ali plastenki? Morda bo kdo rekel, a je to sploh pomembno? V poslovnem okolju, na visoki ravni, še kako. To spada v tisti top bonton, s katerim res veliko sporočamo svojemu sogovorniku, morebitnemu poslovnemu partnerju. Pravzaprav je razlika med plastenko in stekleničko takšna, kot bi recimo za primerjavo pri oblačilih rekla, da je torba ali jakna usnjena ali pa je narejena iz umetnega usnja oziroma skaja, kot rečemo. In takšna je razlika. Skaj je v tem primeru torej voda v plastenki, torej umetno usnje je voda v plastenki, usnje, tisto top po bontonu, pa je steklenička. Da slišite, popolnoma drugače zveni. In če se grem resno podjetje, potem bom zagotovo postregla svojim poslovnim partnerjem oziroma udeležencem sestanka ali neke prireditve, še več, vodo v steklenički. Seveda je pri tem pomembno, da to niso steklenice, se pravi litrske ali tiste še večje, ampak je to tako, da ima lahko vsak svojo, se pravi ta 2 deci oziroma 2,5 deci. No, odveč je govoriti, da zraven takšne stekleničke, torej sodijo tudi stekleni kozarci, ne pa kozarci iz plastike. Zdaj, tu se sicer bije boj med zagovorniki enega in drugega, ampak pravim po bontonu in to ni vsak dan še vedno velja, da je to steklo. Seveda pa je potem še ena možnost, da vodo preprosto natočite v steklene vrče, postavite na mizo te steklene vrče, vendar je potem pa način postrežbe oziroma čas postrežbe nekoliko drugačen. To lahko potem postrežete samo takrat, ko so gostje že za mizo, ko so se torej že posedli. Iz popolnoma higienskih, varnostnih razlogov je to tako. Torej ne stoji voda v vrču že eno uro ali celo en dan prej na tisti mizi in jo bodo potem si natočili in pili, ampak res to naredimo takrat pred njimi. Kot drugo je to tudi neko sporočilo lahko pozitivno, če vodo ponudite v vrčih, s tem sporočate svojim obiskovalcem, poslovnim partnerjem, udeležencem sestanka, prireditve. Pri nas pa je voda pitna.
Torej, v tem smislu ima to lahko izjemno sporočilno vrednost. Torej, a se boste odločili za vodo v steklenih vrčih ali za ustekleničeno vodo, je odvisno tudi od vrste prireditve oziroma sestanka, od tega, kdo ste, v kateri organizaciji delate. Če delate v organizaciji, ki se ukvarja z vodo, recimo v mislih imam čistilno napravo, komunalo in tako naprej, zagotovo, ker se vi s tem trudite in to vaše delo, je to vaše delo, se boste izkazali tudi na ta način, da boste ponudili v vrčih, ker to sporočate pri nas, skrbimo za to, je voda pitna. Ampak pravim, v vseh drugih primerih pa seveda so to zaprte stekleničke in si jo vsak udeleženec potem odpre sam. Drugo je, da se razumemo, neka manj protokolarna srečanja, dogodki, veselice, množična druženja, srečanja, zagotovo tam je voda v plastenka. Govorim samo o tem res pomembnem okolju, kjer je, tako kot sem rekla uvodoma, vsaka podrobnost izjemno pomembna in je sestavni del uspeha in še več, že tistega prvega vtisa, ki si ga bo ta obiskovalec ustvaril o nas, ko bo sedel za mizo. Pa seveda tudi, kako na kakšen način je to postrežemo. Postreženo, ampak to je že popolnoma samostojna tema. Tako, toliko v tokratnem bonbonu za bonton. Želim vam lepe prihajajoče dni, nalijte si čim več čiste vode in se vidimo čez en teden.